čas za zadnjo točko, ki jo bo pa odigral en človek, ki, mislim, on se zajebava začelo življenje, pa jaz nisem vedel zakaj in sem ga dobil zato, ker je rojen na 1. aprila. Veš, to je pa celo življenje ena zajebancija. Drugače, igra harmonko že odkar ve za sebe, igra harmonko in se smeji že odkar ve za sebe. Drugače pa je bilo najuspešnejše leto njegove bogate karijere, vse kar se glasbe tiče, leto 99, ko je v Monsanu na svetovnem prvenstvu osvojil naslov absolutnega svetovnega prvaka v Frajtonarci. In to je Robert Plote! Velik talent, ne? Kaj zdaj? Kje si bil vmes, bil si na Tonski, kam si šel? V bistvu sem šel malo okrog. Aha, dober je. Sem rekel, bo šel na pir, je rekel ja. Dobro, ni treba povedati. V glavnem, danes greš na en nastop, ga imaš na in potem jutri je povedal, da gre 1111 km daleč v Nemčijo špilat, ne, kam greš? Kirchenhellen, blizu nizozemske meje. A se pravi, bo šel še čez, ne? Dobro je. Lep vikend se ti torej obeta. Zapomni pa si, kje si ga začel na teh talentih. Kaj boš ošpilil zdaj? Moramo kaj napovedati, ker nič ne vem, veš? Zdaj bom zašpilil eno svoj komand iz leta 99, naslovom Uspelo je, ker tale dogodek danes je zagotovo uspel. In dajmo še en velik aplavz za Interakt Velenje in Rotary Velenje in Rotaran Velenje. Bravo. A boš samo en komand, imaš dva? Zdaj imam tek naštudirano, zašpilo bom enega, pa če bojo ploskali, bom pa še enega. Dobro, pa če ne nekaj ploskati, smo pa do jutra tu, pa nima, ne greš nikamor. Ajde, izvoli.